Drage gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni v novicah na Nova24 TV. Na sejmišču Pomurskega sejma v Gornji Radgoni danes poteka 7. mednarodni sejem obrambe, varnosti, zaščite in reševanja, imenovan SOBRA. Predstavniki služb, ki se bodo predstavile, so prepričani, da bodo na SOBRI še utrdili sicer odlično sodelovanje. Na terenu je naš novinar Aleksander Pozvek. Aleksander, pozdravljen, beseda je tvoja. Ja, lepo zdrav iz Gornje Radgone, natančneje iz sejma SOBRA. Gre za 7. mednarodni sejem obrambe, varnosti, zaščite in reševanja, ki je svoja vrata odprl danes, trajal pa bo do 23. septembra. Na sejmu se predstavljajo najpomembnejše institucije, ki zagotavljajo obrambno varnost, zaščito in reševanje pred naravnimi in tudi drugimi nesrečami. Tu je ogromno razstavljavcev, kot tudi tisto, kar je še bolj pomembno, veliko obiskovalcev, tako tistih starejših, kot tudi mlajših, ki si z veseljem ugledujejo opremo, vojaško opremo in tudi opremo gasilk in gasilcev. Sejem je odprl obrambni minister Karel Erjavec, poglejmo pa si, kaj je povedal nam novinarjem. No, moram reči, da sem navdušen, kar se tiče sejma SOBRA, zlasti zato, ker ima neko tradicijo, letos je to že 7. sejem in tukaj imamo priložnost, da vidimo, kakšen je naš sistem nacionalne varnosti. Gospod Erjavec, bili ste obrambni minister v času 2004-2008, po 10 letih se vračate na to ministrstvo. V kakšnem stanju je danes slovenska vojska? No, moram reči, da praktično v zadnjih 10 letih ni bilo pravega razvoja in modernizacije slovenske vojske. Tukaj je tudi krivo to, da smo imeli gospodarsko in finančno krizo. Vemo, da v teh 6 zadnjih letih, da se je obrambni proračun zmanjšal praktično za 42% in da se namenja večji del sredstev za plače, ki so nižje kot takrat, ko sem bil minister za obrambo, in pa za materialne stroške. Kakšne večje investicije v tem času ni bilo. Ko sta se s predsednikom vlade Marjanom Šarcem pogovarjala, da boste zasedli to mesto, vam je obljubil, da se bojo sredstva na področju vojske povečevala? Ja, na vsak način o tem so govorila. Tudi sam se zaveda, da varnostna situacija v svetu, tudi v naši soseščini, je pač precej negotova. Morda v tem trenutku je Slovenija še vedno varna država, vendar stvari se lahko v nekaj letih zelo spremenijo. Potem masovne migracije, te se lahko ponovijo in na vse te varnostne izzive moramo biti maksimalno pripravljeni. Tako, slišali ste izjavo obrambnega ministra Karla Erjavca. Toliko za zdaj iz Gornje Radgone, se slišimo in vidimo nekoliko kasneje. Hvala, Aleksander. Slovenski in hrvaški premier Marjan Šarec in Andrej Plenković sta imela v sredo zvečer ob robu vrha voditelja Evropske unije v Salzburgu spoznavni pogovor. Oba sta danes potrdila novinarjem, da ni šlo za pravo dvostransko srečanje, temveč da sta se le spoznala. Predsednik Evropske komisije Jean-Claude Juncker pričakuje, da bo Evropska unija še letos dosegla dogovor o boljšem varovanju svojih zunanjih meja. Ob prihodu na današnji del neformalnega vrha Evropske unije v Salzburgu je tudi dejal, da v sredo na delovni večerji voditelji unije niso dosegli omembe vrednega napredka glede migracij. Na letalu indijske družbe Jet Airways je več kot 30 potnikov začelo krvaveti iz ušes in nosu, ker je kabinsko osebje pozabilo pritisniti stikalo za uravnavanje zračnega tlaka. Letalo 166 potniki se je moralo tako vrniti nazaj v Mumbai. Kakšno je življenje v socialističnem raju, kjer primankuje hrane, vode in elektrike? Lačni in obubožani venezuelčani so ogorčeni nad vedenjem svojega predsednika Madura. Življenje v državi, kjer bo inflacija na letni ravni okoli 1 milijon, pa je iz dneva v dan bolj neuzdržno.
V enem in edinem socialističnem raju na zemlji razpoloženje dosega vrelišče. Revni, lačni in poniženi državljani Venezuele ob gledanju posnetkov svojega predsednika Madura, na katerih se ta baše s sočnimi kosi mesa besnijo. Posnetki so na svetovnem spletu postali nekakšna tragična uspešnica, saj je vsakomur dobro znano, da Venezuelci že kar nekaj časa nimajo več možnosti, da bi se lahko najedli do sitega. Omenjeni posnetki so nastali v turški restauraciji, ki je v lasti znanega turškega kuharskega mojstra Nusreta Gokčeja. Venezuelski predsednik Nicolas Maduro in njegova žena Silja Flores se navdušujeta nad teatralno pripravo mesa v istanbulski restauraciji. Gokče je video obiska venezuelskega predsedniškega para objavil na svojem profilu družbenega spletnega omrežja Instagram, vendar pa ga je zaradi ogorčenih sporočil kmalu tudi izbrisal. Medtem pa se v Venezueli Madurovi sodržavljani spopadajo s pomankanjem doma Mala vsega, saj tiči država v globoki gospodarski krizi. Najbolj pa ljudi seveda pesti pomankanje hrane. Po raziskavah, ki so jih opravili raziskovalni instituti, je lani pod pragom revščine živelo kar zastrašujočih 87% vsega prebivalstva, 60% venezuelcev pa je izgubilo več kot 11 kg telesne teže zaradi pomankanja proteinov, ki se v največji meri nahajajo prav v mesu. Ob gledanju posnetkov je tako povsem razumljivo, da venezuelci besnijo. Medtem, ko predsednik Maduro hodi po svetu in prosjači za denar, nazadnje se je v vlogi berača preizkusil na Kitajskem, pa dobljena sredstva vsem na očeh zapravlja v razkošni turški restauraciji. Cena glavne jedi se v omenjeni restauraciji giblje med 70 in 250 dolarji, kar je cena, ki si je navadni venezuelci sploh ne morejo privoščiti, saj bi zanjo morali delati skoraj celo leto. In namesto, da bi bil raje tiho, se je nepremišljeni venezuelski predsednik s svojimi kulinaričnimi eskapadami še hvalil v svoji pogovorni televiziji in radijski oddaji. Maduro se je sicer v Turčiji ustavil na povratku z Kitajske, kamor je odšel na državniški obisk, ki pa je potekal v celoti v znamenju kitajske ekonomske pomoči Venezueli. Maduro se je tudi pobahal, da je dobil kitajsko gospodarsko pomoč, ki bo v celoti financirala povečanje zmožnosti črpanja surove nafte, od katere je odvisno skoraj celotno venezuelsko gospodarstvo. Mednarodni denarni sklad je objavil napoved, po kateri naj bi letna stopnja inflacije v Venezueli presegla 1 milijon odstotkov. Na milijone venezuelcev pa pred bedo in pomankanjem beži iz svoje države, kar je že povzročilo resno krizo v sosednjih državah. Z nami v studiu je urednik in voditelj oddaje Dialog Aleksander Rand, ki bo podrobneje predstavil delo na spletnem portalu nova24tv.si. Aleksander, prav lepo pozdravljen. Ja, prav lepo pozdravljen, Jure, pozdravljene tudi vse gledalke in gledalci, ki trenutno spremljate novice na Nova24TV. Tudi na našem spletnem portalu nova24tv.si veliko zanimivih novic. Prva prihaja kar iz Vrhovnega sodišča, kjer si je vrhovni sodnik Đorđević dovolil nedovoljen pritisk na naš medij in pa seveda druge medije. Ne gre za zgodbo, ki bi bila kakorkoli kazniva ali pa kakorkoli izven dopustnih meja poročanja o pomembnosti javnih osebah, pa vendar gospod Đorđević več kot očitno zlorablja svojo sodniško funkcijo za to, da pritiska na neodvisnost medijev. Kaj takega seveda na levici je dovoljeno, na desnici pa bi bil že pravi kraval v levičarskih medijih. Bizarno je tudi, da vidna članica stranke Levica Lara Janković res nekako pritiska svojo ideologijo Rdeče zvezde. Poznamo jo že iz govora v Dražgošah, kjer je vpila, kaj je treba storiti s tistimi, ki ne podpirajo krvavega režima, ki je dal ubiti več kot 100 tisoč ljudi samo na naših tleh, več kot milijon pa na področju celotne Jugoslavije in, naj ne pozabimo meniti, po vojni. Ta kulturnica je seveda dobro plačana iz državnih sredstev, nič in ne manjka. Očitno je naletela na zlato mino, ko se je odločila svoje takšne ali drugačne talente uporabiti za promocijo komunizma. Druga zadeva, ki prihaja z roko v roki s slovenskimi levičari, pa so množične ilegalne migracije. Migranti že tukaj lahko lepo preberete, najlepše so plavolaske in rdečelaske, ženske z modrimi ali zelenimi očmi. Ko jim damo še otroka, zavedno uničimo njihovo kri. To je zelo zanimivo, veliko video tudi prihaja iz Afrike, kjer se ilegalni migranti norčujejo iz Evropejcev, kako bodo preko spolnih odnosov zavojevali Evropo, kajte Evropejci smo baje šibki.
En migrant celo predlaga, da če se Evropejec pritožuje, ker posiljujete njegovo hči, samo zaupite, da je nacist ali fašist, pa bo takoj nehal, ker se boji takšne oznake v javnosti. Hvala svetovnim in evropskim levičarjem, da so zadevo pripeljali tako daleč. V kategoriji novice si lahko preberete najnovejše novice iz Slovenije in pa seveda naše odlične kolumniste. Danes piše Jože Biščak, odgovorni urednik Demokracije. Naslov kolumne je Stranski učinki. V kategoriji lokalno razkrivamo bolj lokalne zgodbe, ki se ne tičejo toliko centra, ampak bolj lokalnih stvari. V kategoriji svet pa seveda vse zadnje novice iz sveta. Pripravljamo za vas, da se lahko informirate, v kakšnem svetu živite. Toliko z moje strani, vabljeni k branju portala nova24tv.si, sedaj pa vračam besedo voditelju. Hvala, Aleksander, in uspešno delo še naprej. Popoldne bo po večini sončno, živo srebro se bo gibalo med 24 in 28 stopinj Celzija, na Primorskem še kakšno stopinjo več. Podobno bo tudi jutri. Sledi vremenska napoved. Danes bo po večini sončno, zjutraj bo po nekaterih kotlinah in dolinah megla. Popoldne v hribovitem svetu ni povsem izključena kakšna kratkotrajna ploha ali nevihta. V Vipavski dolini in na Krasu bo prehodno pihala šibka burja. Najvišje dnevne temperature bodo od 24 do 28, na Primorskem do 30 stopinj Celzija. Jutri bo pretežno jasno, zjutraj bo ponekod po nižinah megla. Najnižje jutranje temperature bodo od 10 do 15, ob morju okoli 18, najvišje dnevne od 25 do 30 stopinj Celzija. V soboto se bo pooblačilo, v severnih krajih bo že dopoldne začelo deževati. Nocoj ob 20. uri in 10 minut ne zamudite večerne oddaje Polemika, z vami bo voditelj Franci Donko. Drage gledalke, spoštovani gledalci, mi pa smo z vami v novicah vsako uro, ostanite v naši družbi in lep dan še naprej.